Dobar večer. Definitivno gre za politični konstrukt. Ko hišica pade z dreva. Kolačni Franc prije nas vrat. Kamera se zlomi. Ne nemo dihat za ovrat. Izgovori već nisu mogli. Kolačni Franc pride na svoj ranč. Ne nemo dihat za opratnike, lako pade punchline. Brez poselnih do mure, v mjestu bile spure. Prestolnici kulture, s županom brez kulture. Ja sparajem naša šeća. Gotov si! Gotov si! Za to da pokažem nestrinjanje s temi dejanji župana pa njegovih ožih sodelavcev, njegovo samovoljo. Plus tega pa mislim, da jaz ga sicer nikoli volil, da so zdaj že krepko in me žal vsem tistim, ki so bo nakloni še en mandat županski. Na mene je najslabši. Sicer prejšnji tudi ni bil, Bog ve kaj, ampak vsaj ni delo takih neumnosti, ko jih ta počenja pa zapravilo davčevalskega denarja za neumnosti. Ko slon med porcelanom, ne znarom nad zganom, dnarom stavke strela, če pa firma stavka samo gleda. Ovi večji policaj za župana! Vse se te ne priče, misliš da ne vemo bez. Slonci na balanci, šo u palci, na istanci, so bojuje se te sloganci. Bari da malo balanci, misli da si naro niso, ti si isto, ali misli ti si isto. Misli si ih izmislio da ti protegno bi se hoto osamo svoji. Edina izjava, ki danes lahko temu sledi, je, da zahtevamo izredne lokalne volitve, ker to je edina rešitev, ki lahko reši občani in občanke. Karlito bi čestito ti in reko pazi na se. Čisto druga liga, druga se pravila vese. Ti si več politik, zdaj si gen. Lutri, pridemo! Da pridejo, se vzamejo čas, dve uri, eno uro, magari samo, tukaj pred občino. In povejo vsem, da nam da je dovolj in da želimo v prihodnosti, da čim prej se stopi, ker če ne bojo takšni shodi, postajali žal realnost. Stopi!